Na dan prihajajo informacije o voznikih, pri katerih so našli propagandni material skrajne sunitske skupine Islamska država. Pogodbeno sta sodelovala z Evropskim parlamentom v Strasburgu in Bruslju, poroča nemški politični tednik Der Spiegel. Časnik navaja, da naj bi zgoščenke s propagandnim materialom IS našli pri enem vozniku v Strasburgu in pri enem v Bruslju. Oba voznika, zaposlena pri zasebnih podjetjih, sta bila odpuščena, policija pa primer že preiskuje. Nemška agencija DPA poroča, da Evropski parlament o tem pojasnil še ni dal. Po podatkih Der Spiegla v Bruslju s parlamentom sodeluje 65 zasebnih podjetij, v Strasburgu pa 85. 23 voznikov pa je že zaposlenih v Evropskem parlamentu. Odkrito naj bi bilo tudi, da ima več voznikov kriminalno preteklost, zaradi česar se je konferenca predsednikov, katere vključuje Evropski parlament in predsednike političnih skupin, odločila, da bodo voznike od sedaj zaposlovali le preko parlamenta in ne več preko pogodbenih sodelavcev.